V športno-rekreacijskem centru Odranci so pripravili jubilejno Ajdovo noč. Obiskovalci so bili deležni nepozabne zabave, plesa in druženja z najbolj priljubljenimi pevci in ansambli v tem hipu. Velik šotor pa je bil letos za vse obiskovalce premajhen, saj se je na prireditvi zbrala velika množica obiskovalcev iz celotnega Pomurja. Program je razdeljen na petek in soboto. V petek bi rekli bolj za mladino, mlade po srcu, dočim v soboto nekako tudi za starejše, tudi za otroke. Recimo v petek smo sedaj imeli koncert Luka Basija, Ine Serbus, pa elektronski oder, tako da lahko rečemo, da nekako smo po obisku podrli rekord Ajdove noči. Danes pričakujemo še eno odlično zadevo, in sicer ansambel Saša Avsenika, tretjič na našem odru. Imamo pa še seveda kot tradicionalno kuhanje Ajdove kaše, sedaj že tradicionalno tekmovanje, pa predstavo za otroke, pa seveda živa glasba tudi popoldan, tako da za vsakega se vsako leto nekaj najde. Na Ajdovi noči kot osrednji kulturni, etnografski in kulinarični prireditvi občine so obiskovalci med drugim lahko poizkusili tudi prilogo iz Ajdove in prosene kaše. Povezava Ajde z vasjo Odranci pa ni zgolj naključna, ampak nosi močno zgodovinsko komponento. Leta 94 se vse skup začelo, takrat so se določeni zanesenjaki odločili, da bi nekako po vzoru ostalih vasi priredili neko svojo prireditev, in seveda, ker so Odranci znani po Ajdi, recimo, da so Ajdo pridelovali že na Luni, kot pravijo stare reke, so se nekako takratni zanesenjaki, vaščani odločili, da naj bo ta prireditev Ajdova noč. In tak je ostalo letos, oziroma vsa ta leta, letos že 25. Poleg glasbenega programa so organizatorji dvodnevne prireditve poskrbeli tudi za otroški program ter pripravili tekmovanje v kuhanju Ajdove kaše. Samo kuhanje Ajdove kaše v tej naši tradicionalni prireditvi Ajdovi noči poteka 9 let. Leto se je udeležilo 13 ekip. To so v glavnem ekipe iz naših odranskih društev. Od teh je 11 res naših društev, predstavnikov občine Odranci, 200 po zunanji ekipi. Sam namen tega združenja je prav druženje. Druženje, srečanje, ker ni to namen tekmovanja. V bistvu, z katerih sestavin pa danes ekipe vse tukaj pripravljajo tradicionalno ajdovo kašo. Kaj so tiste glavne sestavine, ki odlikujejo to jed? Glavna sestavina je vsekakor ajdova kaša. Potem dobijo še čebulo in slanino, vse ostale sestavine so pa po želji kuharjev, ki danes pripravljajo to našo ajdovo kašo. Kljub temu, da niso upali napovedati zmage, niti ni bil to razlog za njihovo udeležbo, so v kuhanju ajdove kaše kot lansko leto tudi letos zmagali člani Društva za kulturo, šport in turizem Neuničljivo upanje. Nikoli ne gremo z nekimi pričakovanji na to tekmovanje. Že večkrat smo bili zelo uspešni, lani smo tudi zmagali. Letos pa bomo videli, kakšni bodo okusi pokuševalcev. Kaj so mora biti vaše skrivne sestavine? Imate poleg ajde še kaj takega, ki začini samo jed? Ja, itak od glavnih sestavin so tukaj čebula, torej ljuk se najprej fajn prepraži, te se doda slanina narezana in te še kaša se malo prepraži, zalije z vodo, sol, poper pa še ostale začimbe, za katere je odgovoren naš majster tam zadaj za kuhanje, pa ne izda tudi vse skrivnosti, tako da nekaj pa ostane pri nas. V vašem društvu ste večinoma mladi. Kako mladi doživljate ajdo kot jed in to tudi kot kulturo? Kajti to je dejansko kultura, ki je že od nekdaj povezana z vašo vasjo. Ja, za ajdo pridelavo ajde so se od nekdaj ukvarjali že v naši vasi, potem je tudi znana, so prodajali širom v okolici, tudi na peh so hodili po nekaj dni v okolico, to so zgodbe detkov in babic in lepo, ko se pač spomin na to ohranja tudi v obliki ajdove noči. Vse, recimo to tekmovanje je tudi en tak dodatna otež, če gledamo v smeri ohranjanja kulturne dediščine, kulturnega zavedanja. Mislim pa, ko še imamo tukaj dosti možnosti, kje še lahko na nivoju občine to ajdo bolj izkoristimo tudi v smislu turističnega potencijala in tak naprej. Načela važno je sodelovati, ne pa zmagati, so se držali člani Čebelarskega društva Črenšovci, katerim je pomembno predvsem ohranjanje kulturne dediščine. Ajda pa jim med drugim predstavlja tudi pomembno kulturo za pridobivanje enega najkvalitetnejših medalj. Smo čebeljari Čebelarskega društva, ki delujemo na območju občin Odranci, Črenšovci in Turnišče, s sedežem v Črenšovcih. Danes smo se udeležili kuhanja ajdove kaše,
hočemo pripraviti nekaj čudovitega iz te čudovite kulture, ki je nekdaj zavzemala glavno prehrajevalno verigo v kuhinji, tradicionalni prekmurski kuhinji, in danes prav na tej prireditvi, hvala Bogu, obujamo te spomine na to kuhinjo in samo pohvala gre organizatorju, da se spet nekaj dela na področju Ajde in Ajdovih jedi. Prirediteljem jubilejne, že 25. Ajdove noči v Odrancih, je ponovno uspelo združiti glasbeni in zabavni del dogodka ter pritegniti mnoge obiskovalce na enega največjih poletnih prireditev v tem delu Pomurja.